Gregor Hrovat, eden izmed dveh košarkarjev Union Olimpije iz lanske sezone, velike spremembe, kako kaj gledate na nove soigralce, bi se dalo kaj primerjati recimo lansko in letošnjo ekipo? To so nove igralci, vsak je nov karakter, zdaj smo že nekaj časa skupaj, smo se dolgo hitro povezali. Res je, da so samo dva ostala, ampak so se mi že tudi prej poznali in so pomagali novim, da smo se čim prej povezali in mislim, da smo že res dobra ekipa in se vsi odlično razumemo med sabo. Kako je kaj z uigranostjo, na kakšni stopnji recimo je, koliko boste potrebovali, da boste res tisti pravi? Ja, verjetno to še ni tisto 100%, kar lahko pokažemo, ampak mi vsako tekmo dajemo vse od sebe in uigranost bo prišla pol iz tekmo v tekmo, igramo res veliko tekem in mislim, da se bo vsake tekmo nekaj več popravilo. Kako ste zadovoljni z začetkom sezone? Dve tekmi ste imeli malce smole, da ste izgubili za eno samo točko. Je mogoče tudi to posledica tega, da je večina igralcev novih? Ja, mogoče tudi to malo ta neuigranost, nas je mogoče malo stala teh dveh zmag, ampak nismo imeli zdaj sreče, upam, da imeli v prihodnosti. Mi se bomo borili naprej in upam, da se nam bo sreča enkrat končno pokazala tudi nam. Union Olimpija prvič igra 3 tekme, torej na 3 frontah. Kakšen je to zalogaj za vas, se vam to kaj pozna? Nam igralcem se itak užitek igrati tekme, tako da bolj kot tekme se nam mogoče pozna ta potovanja, ampak mislim, da v tekmah uživamo in zato tudi treniramo in igramo in to je samo užitek. Jutri se vam torej začne še ta 3. fronta, Evropski pokal, kjer je letos 20 ekip zelo močnih. Od 5 ekip grejo 4 naprej. Kakšne možnosti mislite, da imate, da se ponovno uvrstite med najboljših 16? Mi bomo šli iz tekme v tekmo. Na začetku imajo vsi nič zmag, nič porazov in mi bomo šli iz tekme v tekmo in upamo preseneti kakšnega večjih ekip in da se lahko nadejamo uvrstiti drugi del. S kom mislite, da boste bili tisti največji boj, da boste prišli recimo med najboljše 4? Ne vem, to res ne vem. Mi bomo poskušali presenetiti, doma bomo vedno dali vse od sebe in tle bomo probali presenetiti kakšno večjih ekip, od zunaj bomo šli pa sproščeno tekmo, ker nimate ničesar da izgubiti. Zdaj že prvo kolo imate vsaj na papirju najtežjega nasprotnika, ki je bil lani celo na finalnem turnirju četverice Eurolige. Kakšne možnosti mislite, da imate proti močnemu Lokomotivu? Ja, zagotovo so oni veliki favorite tekme, ampak to mora biti samo še dodatna spodbuda za nas. Verjetno motivacija bo na najvišjem nivoju, lahko bomo šli sproščeno tekmo, se nimamo zdaj česa za izgubiti in upam, da lahko presenetimo. Kakšna pa je za vas sprememba, da igrate v Tivoliju namesto v Stožicah, kjer se seveda pripravljate vse skozi? Zdaj smo tu že nekaj časa treniramo in smo se že navadili te dvorane in užitek tudi igrati. Dobro, hvala in srečno proti Lokomotivu.